Vozniki kandidati najprej upravijo razgovor pri prevoznem podjetju, nato se udeležijo EU usposabljanja, kjer se naučijo celotnih standardov GoOpti, ki jih zahtevamo za to, da so prevozi GoOpti uspešno in kvalitetno upravljeni. Potem se udeležijo uvajalnih voženj pri prevozniku, kjer se preveri sposobnost voznika za samo izvedbo vožnje. Nato pa izvedemo še testno vožnjo, ki jo izvede naš inšpektor za nadzor, kjer se pa dokončno potrdi, ali bo kandidat postal voznik GoOpti.